Doma, tukaj, pri nas, v Sloveniji. Utrip cerkve v Sloveniji. Lepo pozdravljeni. Z današnjo prvo adventno nedeljo vstopamo v čas neposredne priprave in pričakovanja na Božič. Za nami so dnevi zaznamovani s premišljevanjem o vrednoti in daru življenja. Cerkev se je s hvaležnostjo odzvala na padec zakona, ki bi v Sloveniji uvedel zdravstveno pomoč pri samousmrtitvi. Kako se v adventu pripravljamo na praznovanje rojstva in vstop luči v naša življenja, je za naš radio spregovoril duhovnik Boštjan Dolinšek. Pogovoru z njim boste lahko prisluhnili v nadaljevanju. Vprašali smo ga tudi, kako vidi povezovalno vlogo duhovnika v času združevanja župni. Še prej boste slišali, kaj je ob 31. obletnici Radia Ognjišče o našem mediju povedal škof Franc Šuštar. Vabljeni k spremljanju. Radijska oznanila. Svetniki v tem tednu. Jutri bodo godovali Eligi škof, Leonci škof in Natalija Božena spokornica. V torek Viviana Živka mučenka, Blanka spokornica, Hromaci škof. V sredo bo god Frančiška Ksaverja redovnika, Sofonije preroka in Galgana puščavnika. V četrtek se bomo spomnili Janeza Damaščana, duhovnika in cerkvenega učitelja, Barbare mučenke in Ozmunda škofa. V petek so na svetniškem koledarju Savo, Saba opat, Krispina, Pina mučenka in Gerald škof. V soboto bo god svetega Nikolaja, Miklavža škofa. Tudi Dionizija mučenka in Peter Pashazi škof godujeta v soboto. V nedeljo pa se bomo spomnili Ambroža škofa in cerkvenega učitelja, Evtihijana papeža in Jožefe Rosello redovnice. Prihodnja nedelja bo druga adventna. V današnjem gospodovem dnevu. Dopoldan bo v Jaršah v župnijski cerkvi svetih Mohorja in Fortunata v Grobljah ob 10. slovesna maša ob 50-letnici župnije. Maševal bo nadškof Zore. V Mariboru v stolnici svetega Janeza Krstnika bo ob 10. sveta maša v čast svetemu Andreju, zavetniku mariborske nadškofije. Maševal bo nadškof Cvikl. Popoldan in zvečer bo v Ljubljani v Galusovi dvorani Cankarjevega doma ob 15. in 19. 31. gala koncert Radia Ognjišče. Ob 19. bo v našem programu prenos gala koncerta. Ponedeljek. Jutri se bodo v Ljubljani in Mariboru začele adventne maše, imenovane zornice, ki bodo od ponedeljka do petka. O 6:30 bodo zornice v cerkvi srca Jezusovega na Taboru v Ljubljani in prav tako o 6:30 tudi v cerkvi svetega Alojzija na Glavnem trgu v Mariboru. V Ljubljani na Teološki fakulteti bo jutri ob 18. Akademija 1700 let Nicejskega koncila. Sreda. V sredo bo v Celju v župnijski cerkvi svete Cecilije srečanje za bolnike z rakom in druge bolnike ter njihove svojce. Ob 17:30 bo rožni venec, ob 18. pa sveta maša. Pred sklepom maše bo blagoslov z relikvijami svetega Leopolda Mandiča, zavetnika bolnikov z rakom. V sredo bo v Ljubljani v župnijski cerkvi svetega Jakoba praznovanje godu svetega Frančiška Ksaverja. Ob 18:30 bo sveto mašo daroval provincijal jezuitov pater Miran Žvanut. Po maši bo akademija z izbranimi odlomki življenja, misijonskega delovanja in pisem svetega Frančiška Ksaverja, ki razkrivajo njegovo globoko ljubezen do Kristusa, cerkve, sobratov jezuitov ter vseh ljudi, ki jih je srečeval na svoji poti. Petek. V petek bo v Ljubljani v župnijski cerkvi Marijinega oznanjenja na Tromostovju ob 19. sveta maša za uspeh beatifikacije božjega služabnika, študenta Jaroslava Kiklja. Somaševanje bo vodil pater dr. Vinko Škafar. Sobota. V soboto bo v Vipavi v škofijski gimnaziji dan odprtih vrat od 8:45 naprej. Ob 11:30 bo ogled dijaškega doma. V soboto bo v programu Planet TV-ja ob 20. posnetek 31. gala koncerta Radia Ognjišče. Nedelja. Prihodnjo nedeljo bo v Mariboru na Glavnem trgu ob 10.
tradicionalna molitev pred kipom Brezmadežne, nato bo v stolnici slovesna sveta maša. V Novem mestu, v stolnici svetega Nikolaja, bo ob 10. slovesna maša ob prazniku svetega Nikolaja in izročitev svetega pisma katehumenom. Slovesnost bo vodil škof Saje. Želimo vam lepo nedeljo in vas vabimo k poslušanju nadaljevanja oddaje Utrip cerkve v Sloveniji. V petek je Radio Ognjišče praznoval 31. obletnico. V zahvalo in prošnjo je bila na Brezjah pri Mariji Pomagaj praznična sveta maša, ki jo je ob somaševanju direktorja radia monsinjorja Francija Trstenjaka in drugih duhovnikov daroval ljubljanski pomožni škof Franc Šuštar. V nagovoru po evangeliju je dejal, da pri radiju ne gre le za govorjeno lepo besedo, pač pa je v oddajah prisoten evangelski duh, ki jim daje posebno žlahtnost, bogastvo vsebine in vzpostavlja globok prijateljski odnos. Ima pa tudi vlogo evangelizatorja. Evangelizatorja posameznega človeka, celotnih družin in celotno skupnosti naroda. Kar pomislimo, kako prihaja Božja beseda na različne načine neposredno do ljudi, ki poslušamo radio. Kdo vse posluša vaše oddaje in kakšni so njihovi odmevi, radijci sami dobro veste. V imenu vseh poslušajočih se vam iskreno zahvaljujem za vaše evangeliziranje in za vaše krščansko pričevanje. Brati in sestre, vsi čutimo in smo hvaležni, da je radio v službi oznanjevanja. Uresničuje Jezusovo naročilo, naj gremo njegovi učenci po vsem svetu in oznanjamo evangelij vsemu stvarstvu. Kako lepo se to uresničuje prav preko valov Radio Ognjišče. Škof Šuštar je za zgled o skrbi za pravo poznavanje Božje besede omenil evangelij tistega dni. Slišali smo namreč uvod v Lukov evangelij. V njem evangelist predstavi svojo veliko skrb in zavzetost, kako je sam spoznal Jezusov evangelij v vsej resničnosti. Pravi namreč, ko so že mnogi poskušali urediti poročilo o dogodkih, ki so se zgodili med nami, sem sklenil tudi jaz, ko sem vse od začetka natančno poizvedel. Tebi, spoštovani Teofil, vse po vrsti popisati, da spoznaš zanesljivost naukov, o katerih si bil poučen. Občudujemo Lukovo zavzetost, njegovo natančno preiskovanje, da bi bilo njegovo oznanilo lahko zanesljivo. To je delal zase, za svojo gotovost. Potem pa tudi za svojega prijatelja Teofila. Hotel biti prepričan o svojem oznanjevanju, da je pravilno in da je po Božji volji. Seveda je imel z vsebino svojega oznanila posebno vest ljubezni in resnice. To pomeni ljubezen in prijateljstvo do samega Jezusa. Že v tem uvodu lahko prepoznamo tudi skrb vseh sodelavcev na Radio Ognjišče, da bi sami ob vsej skrbnosti in lastnemu poglabljanju v skrivnost evangelskega oznanila posredovali veselo novico vsem poslušalcem. Evangelist Luka pokaže, kako pomembno je, da sami v lastnem življenju dobro poznamo Božjo besedo. O njej natančno poizvedujemo, študiramo, ter se z njo pogovarjamo v molitvi. Šele potem jo lahko posredujemo svojim prijateljem in vsem poslušalcem. To je pravzaprav stalna naloga vsakega oznanjevalca. Hvala, ker na Radio Ognjišče to že delate. In naj Gospod ta prizadevanja še naprej blagoslavlja. Praznovanje letošnje obletnice radia spremlja tudi pomembna čast. Tiskovno društvo Ognjišče, pod okriljem katerega delujeta založba Ognjišče in Radio Ognjišče, je prejelo odličje svetih Cirila in Metoda, najvišje priznanje katoliške cerkve v Sloveniji za zvesto služenje cerkvi med Slovenci. Odličje je Slovenska škofovska konferenca podelila ob 60-letnici izhajanja revije in založbe Ognjišče ter ob 30-letnici radijskega programa. Praznovanje bomo danes okronali še z glasbo in petjem na gala koncertu v Cankarjevem domu.
Spremljate oddajo Utrip Cerkve v Sloveniji. Na referendumu 23. novembra, na nedeljo Kristusa kralja, smo volivci zavrnili zakon o asistiranem samomoru. Proti zakonu je glasovalo skoraj 53,5% volivcev, za njegovo uveljavitev pa dobrih 46,5%. Volilna udeležba je bila skoraj 41-odstotna. Več o odzivu Katoliške cerkve na izid referenduma pa v prispevku Marjane Debevec. V času kampanje se je v bran življenju odločno postavila Katoliška cerkev skupaj z drugimi verskimi skupnostmi. Predsednik Slovenske škofovske konference novomeški škof Andrej Saje je poudaril, da je zmagalo spoznanje, da je vsako človeško življenje dragoceno in nedotakljivo. Posebej dragoceno se mu zdi, da je referendumska kampanja v obrambi življenja povezala številne skupnosti in župnije ter tudi vernike različnih verskih skupnosti. Kot skupnost in kot državljani smo ob tem prejeli dragoceno izkušnjo, poglobljeno zavedanje, da je življenje dar in da smo poklicani k medsebojni solidarnosti, zlasti do tistih, ki trpijo ali so osamljeni. Iskreno se zahvaljujem vsem, ki ste z zavzetostjo prispevali k ozaveščanju vrednoti človeškega življenja in o nedopustnosti posega, katerega namen je nasilno končati življenje. Hvala vsem, ki ste vztrajno molili. In teh molitev je bilo res ogromno, tako po župnijah kot po raznih gibanjih in skupnostih. Nekateri so molili in se postili tudi več dni skupaj. Da gre za dan hvaležnosti, je v izjavi izrazil tudi ljubljanski nadškof Stanislav Zore in dodal, da je to tudi dan odločitve, da naš glas ne bo utihnil, kar pomeni, da ne bomo nikomur, tudi sebi ne, dovolili, da bi utišal našo vest ali nas prepričal, da bi hodili po lahkih in udobnih poteh. Dosledno se hočemo odločati za to, kar je prav in kar je dobro, za posameznega človeka in za družbo, je zapisal nadškof Zore. Škof Saje pa je ob tem zaželel, da bi bil izid referenduma jasen signal državi in celotni družbeni skupnosti, da moramo storiti več za razvoj kakovostne paliativne oskrbe in za okrepitev zdravstvenega sistema. Le družba, ki zna poskrbeti za svoje najšibkejše, gradi prihodnost, utemeljeno na sočutju, na pravičnosti in resničnem spoštovanju človeka. Je še poudaril predsednik Slovenske škofovske konference. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Zdaj pa na naši zvezi takole nadaljavo. V Rim pozdravljam duhovnika Boštjana Dolinška. Lepo pozdravljeni, gospod Dolinšek. Pozdravljeni tudi domovina. Sicer ste bili tudi sami pred nekaj dnevi v Sloveniji, v domovini, prisostvovali ste oziroma se udeležili zasedanja škofovske konference. V Rimu študirate pastoralno teologijo in škofom ste spregovorili na temo prihodnosti župnij z vidika večje soudeležbe laikov v spremenjenih družbenih razmerah. No, dejstvo je, da je to tema, ki je čedalje bolj predmet pogovorov in pravzaprav realnost vse več slovenskih župnij, ki se ob premajhnem številu župnikov med seboj združujejo, povezujejo, prihajajo pod soupravo. Zanima me, kako kot mlad duhovnik, posvečenje ste prejeli pred 4 leti, gledate na te razmere in do kakšnih sklepov ste prišli v pogovoru skupaj s slovenskimi škofi. Ja, bolj kot neki sklepi, lahko rečem, da je šlo za izmenjavo mnenj, pogledov. Predstavil sem svoje mnenje do tega vprašanja in tukaj sem poudaril predvsem 3 vidike. Prva stvar, ki se mi zdi pomembna, je to, da se zavedamo, da pri vprašanju združevanj župnij, novih meja in vsega tega, kar nas čaka, pravzaprav ne gre za neke hitre odločitve. Ne gre za to, da bi zdaj nekaj podpisali, se nekaj odločili in od danes na jutri nekaj spremenili, ampak gre za nek proces. Vsak proces pa zahteva najprej čas, zahteva neko potrpljenje, predvsem pa zahteva neko vizijo, torej zahteva neke cilje, ki si jih jasno določimo in ki jim potem lahko tudi sledimo skozi celoten proces. Druga stvar, ki se mi zdi pomembna, je prav to, da se zavedamo, kaj je v centru.
Velikokrat se nam namreč zdi, sploh v župnijah se to pogosto zgodi, da se ujamemo v neke strukture. Torej, da ohranjamo strukture, da ohranjamo nekaj, kar smo do sedaj imeli, pozabljamo pa, kaj je bistvo teh struktur, kaj je bistvo cerkve, kaj je bistvo župnije, namreč to, da oznanjamo evangelij. Torej, vprašati se, kaj imamo dejansko v centru in ali se zavedamo, da je oznanjevanje evangelija tisto ključno vprašanje, ki ga imamo. Potem tisto tretje, kar sem poudaril, je pa prav to, da reševanje te kompleksne situacije ne more ostati znotraj tega mehurčka. Dokler namreč na situacijo gledamo od znotraj, bomo vedno ostajali v strukturah, ki jih imamo in ki smo jih mogoče označili kot trenutno nefunkcionalne. In prav zato sem jih povabil in smo potem tudi skupaj v pogovoru prišli do tega, kako pomembno je izstopiti iz situacije in pogledati od zunaj in mogoče ne vedno samo reševati težave, odgovarjati na nekaj, kar pride, ampak pogledati z neko vizijo naprej, torej biti daljnoročen in imeti pogum narediti en korak naprej. Zdaj tisto, kar kot mlad duhovnik doživljam in se mi zdi, da se s tem strinjajo tudi vsi, ki so nekako v moji generaciji, pa prav to, da je nam mogoče malce lažje stopiti v ta proces, ravno zato, ker nismo sami več tako vezani na neke oblike, na neke strukture, ki so cerkev zaznamovale, ne vem, v zadnjih 50, 100 letih, a ne. Smo tudi sami odraščali že v času, ko so bile v bistvu neke spremembe nujne, ko so se dogajale in smo zato mogoče čustveno notranje malo manj navezani na to, a ne. In je potem lažje kakšno stvar spustiti od rok in iz rok in pogledati z drugega zornega kota. Velik poudarek oziroma pomen ste dali tudi vlogi duhovnika kot pastirja, ki povezuje darove in karizme laikov. Kako mogoče si konkretno predstavljate to povezovalno vlogo duhovnika v župnijah? Glejte, Sveti Duh je tisti, ki stalno daje karizme. Kaj so karizme? Karizme so v bistvu tisti darovi, talenti, sposobnosti, vse tisto, kar Bog daje človeku, ne da bi človek to sam zase uporabil, ampak vedno zato, da bo gradil občestvo, da bo gradil župnijo, da bo gradil cerkev, da bo pomagal drugim. Torej, darovi so vedno dani za druge in nikoli zase. In ja, lahko si predstavljamo, da življenje je pač prisotno, karizme so prisotne, darovi so prisotni, Duh jih stalno vliva in hitro se lahko zgodi, da gredo vsaka v svojo smer. Podobno, zdaj, če si vzamemo neko konkretno podobo, tako kot neka živa meja doma. Če je pač ne obrežujemo, se bo razvila v neke strukture, ki jih ne želimo. Življenje je prisotno, stvar se bo razvila, stvar bo rasla in vedno znova je treba obrezovati, vedno znova je treba postavljati neke meje, neke strukture, ne zato, da bomo omejevali, ampak zato, da bomo dejansko prišli do tistega, kar želimo, da bomo na koncu dobili nekaj lepega. In duhovnik zato ni, ne vem, kako bi rekel, nek povzetek vseh teh darov, on je tisti, ki bi to imel v polnosti, ampak je tisti, ki ima tudi svojo nalogo v župniji. In njegova naloga je ta, da je nekako nek element enotnosti, da je tisti, ki povezuje, da pomaga ljudem prepoznavati, kaj so njihovi talenti, kaj so njihove sposobnosti in da jih potem usmerja v župnijo, usmerja v to, da pač skupaj gradijo neko prihodnost, da skupaj gradijo neko župnijo, neko občestvo. Ker če ne, kot sem rekel, se vsaka stvar lahko hitro začne razvijati v svojo smer. In na koncu je kaos in je neka enotnost. Ko pa govorimo o večji soudeležbi laikov, kako bi spremenili ta način dojemanja in delovanja našega mišljenja, da bi se res počutili poklicani in opolnomočeni za sodelovanje v župniji? Je en velik preskok, ki ga je drugi Vatikanski koncil naredil in ki ga mogoče še nismo čisto zares ovrednotili tudi v naših življenjih, je ta prehod iz dejstva, da laiki niso samo nek objekt pastoralne dejavnosti duhovnika, ampak da so laiki in duhovniki skupaj subjekt, torej skupaj delamo, skupaj smo tisti, ki nekako peljemo pastoralno dejavnost naprej, ki nekako gradimo cerkev, gradimo občestvo. Torej, bistveno je prav to, da se laiki počasi, in tukaj je pomembna vloga duhovnika, da jih pri tem vzgaja, da se počasi zavedajo, da niso samo tisti pasivni prejemniki tega, kar bo mogoče župnik
v župniji ponudil ali pa ko jih bo poklical, da bodo prišli pomagati. Ne, oni sami so tisti, ki morajo ne na zunaj z nekimi dejavnostmi, predvsem v notranjosti se začeti zavedati, da so aktivni akter župnijske dejavnosti, torej da je župnija odvisna tudi od njih. Da ni to neka župnikova stvar, da ni to stvar škofije, ampak da je stvar, ki jo gradimo vse skupaj. In to se začenja najprej pri nekem notranjem zavedanju. Pol pa pridejo aktivnosti, dejavnosti, procesi, ampak najprej gre za notranji pogled na to stvar. Torej, da se jaz zavedam, da nisem samo nek pasivni prejemnik dejavnosti, ampak da aktivno sodelujem pri župniji, da sem aktivni del gradnje tega občestva. Kaj pa, gospod Dolinšek, vam pomenijo verniki, župljani, živeti v občestvu skupaj v župniji z ljudmi, biti blizu ljudem? Ja, zagotovo mi kot duhovniku to daje tudi moja identiteta. Težko si predstavljam, da bi bil duhovnik in ne bi imel direktnega stika z ljudmi. Ogromno stika imam z mladimi, sploh ko sem doma v Sloveniji, v župnijah, kjer pomagam. In vedno znova, ko nekaj dajem, vedno znova, ko sem aktiven kot duhovnik, če tako rečem, se prek tega oblikuje tudi moja osebna identiteta. Torej, ni mogoče si predstavljati, da bi bil duhovnik brez ljudstva. Pač smo med seboj povezani in oni mi dajejo mojo identiteto, po drugi strani se pa zavedam, da sem jaz tisti, ki jim moram nekaj vlačati. Prav zato, ker sam dobivam. Zdaj ste v Rimu, imate kakšne načrte za naprej že? Ja, trenutno sem še v fazi zaključevanja mojega doktorata in podobno je ponavadi tako, če neko stvar zaključuješ, izgleda vse skupaj kot nek tunel, torej na koncu imaš tisti cilj, to želiš zaključiti in potem tisto, kar je levo in desno, zaenkrat če pustiš ob strani. Ampak vem pa, da ko bom prišel v Slovenijo, torej z avgustom, me čaka malce bolj aktivno delo tudi na področju pastorale v ljubljanski nadškofiji, torej na pastoralni službi. In tukaj se želim, vsaj z moje strani, se želim bolj aktivno vršiti prav to vprašanje, kaj zdaj pomeni aktivno sodelovanje laikov v župniji in kako duhovniki lahko to spremljamo, svojo funkcijo. Torej, neko preoblikovanje župnije prav z tega vidika, ne od zunaj, ne z nekimi novimi mejami, ampak predvsem podpira to s preoblikovanjem nekega profila laika in profila duhovnika. To je tisto, kar posebno vidim kot eno mojo nalogo v prihodnosti. Na to prvo adventno nedeljo vstopamo v adventni čas. Kako bi vi opisali globlji pomen adventa za kristjana danes v tem svetu, ki je pogosto prehiter, razpršen, ko smo oblegani z vsemi mogočimi informacijami in ponudbami? V teh dneh sem sam veliko razmišljal o tem. Namreč na eni strani sem bil kot kristjan, tako kot vi v Sloveniji, še mnogo bolj deležen prav tega, kakšen srž in kakšen nek proticerkveni odnos lahko začutimo dostikrat v družbi, sploh zdaj v teh dneh po referendumu. Česa vsega smo bili že deležni, kaj vse smo slišali. Na drugi strani sem si pa večkrat rekel, koliko od teh ljudi, ki so se mogoče zdaj nekako izrazili proti življenju, proti cerkvi, proti, ne vem, vsem tistim, ki so podpirali življenje, koliko teh ljudi bo mogoče v Božiču tudi samih postavljalo jaslice doma, se veselilo praznovanje Božiča, na koncu pogledalo tudi temu otroku v jaslicah v oči. In to je neka razpetost, v kateri živi kristjan danes. Na eni strani je družba, ki zavrača strukturo cerkve, ki zavrača vse tisto, kar cerkev oznanja. Na drugi strani se pa vidi, kako ti ljudje tudi sami iščejo Boga. Kako ti ljudje tudi sami iščejo in pričakujejo Jezusov prihod. Tudi če mogoče tega na zunaj ne povedo, ampak nekje v njih je želja po tej intimnosti, želja po tej nežnosti, ki jo Jezus prinaša v Božiču. In mogoče je prav, da se kot kristjani tudi sami vprašamo, na katero stran nas vleče. Kaj je tisto, čemur se pustimo nagovoriti? In mogoče je to lahko tista stvar, tista rdeča nit, ki nas spremlja skozi ta advent. Torej, ali se pustim nagovoriti temu svetu, ki pravi, da je vse za nič, da življenje nič ne velja, da vse tisto, kar cerkev oznanja, pravzaprav ni resnica, ali pa pustim se nagovoriti temu otroku, temu detetu, ki je resnicoljuben, ki je direkten, ki je pač otrok, ki pove tako, kot misli, ne.
Imamo možnost seveda tudi raznih konkretnih drž ali navad v adventu, ki bi nam pomagale, da bi ta čas globlje doživeli in razumeli pravi smisel božičnih praznikov, to, kar ste tudi zdaj že povedali. Ja, advent ima v sebi dva poudarka, dve dimenziji. Prvi poudarek je itak tisti, da pričakujemo Jezusov prihod. Torej, Jezus, ki bo spet tudi letos za nas konkretno prišel v jaslice kot otrok in se bo za nas spet pokazal kot eden izmed nas, da nas rešuje kot človek. Druga dimenzija adventa, na katero pa pogosto pozabljamo, je pa v ospredju sploh zdaj prve 2 tedna adventa, to je pa pričakovanje Jezusovega drugega prihoda. Oziroma, če povem bolj konkretno za vsakega od nas, kako se jaz osebno pripravljam na moj konec. To zdaj zveni tragično, zveni kot nekaj, kar ne želimo postaviti v center, ampak kot kristjani na svoj konec ne smemo gledati kot na nekaj tragičnega. Da bo v bistvu srečanje z Bogom. In prav je, in to je mogoče drža, ki si jo lahko v tem adventu postavimo v ospredje, da se večkrat vprašam, kakšen želim biti na koncu. In potem sledi vprašanje, kakšen sem pa sedaj, kako daleč sem od tega konca. In kaj lahko se spremenim, da bom prišel bližje temu, kakršen jaz želim biti na koncu. In to si seveda konkretno lahko to naredimo vsak dan, ko se na koncu dneva vprašamo, kaj sem danes naredil. Ne samo, kaj je bilo slabo, tudi kaj je bilo dobro. Kakšne korake sem naredil, da bom bližje temu, kar jaz želim biti na koncu. Hvala lepa, gospod Boštjan Dolinšek, za to vašo misel in za vse spodbude, ter za to, da ste nam približali ta del časa. Vse dobro vam želim v tem adventnem času in tudi blagoslovljene prihajajoče božične praznike. Hvala tudi vam za vabilo in blagoslovljen ter pogumen advent vsem vašim poslušalcem. Spremljate oddajo Utrip Cerkve v Sloveniji. Koprskega škofa Petra Štumpfa je v torek na sedežu ordinariata obiskal škof evangeličanske cerkve Leon Novak. Govorila sta o skupni prehojeni ekumenski poti, ki je bila opazna tudi pri skupnih izjavah o pomembnih etičnih vprašanjih. Škof Štumpf se je zahvalil škofu Novaku za duhovno bližino in lepo sodelovanje. Zaželel mu je veliko božjih darov pri njegovem poslanstvu v evangeličanski cerkvi tudi po izteku mandata službe škofa. Danes bo namreč to službo nastopil Aleksander Erniša, ki med drugim napoveduje tudi krepitev sodelovanja s krščanskimi in drugimi verskimi skupnostmi, zlasti na področju dobrodelnosti, kjer vidi veliko priložnosti za skupne projekte. Z današnjo nedeljo se bo sicer sklenil tradicionalni teden Karitas. Tudi letos sta ga zaznamovala 2 vrhunca, koncert z zbiranjem darov za družine v stiski Klic dobrote in romanje sodelavcev in prostovoljcev Karitas na Ponikvo. Kako je bilo tam, je poročal Alen Salihovič. Prostovoljci in sodelavci slovenske Karitas so do zadnjega kotička napolnili župnijsko cerkev svetega Martina na Ponikvi. Med njimi so bili tudi Terezija, Ivanka in Štefka. Za dobro ljudem, da jim pomagamo, da lahko jih malo z vsemi, z dobrotami malo pomagamo, da jih starejšim, ker so starejši pač Bogi, pa jih tudi s prevozom, pa z obiski. V glavnem se mi zdi, da ljudje rabijo pogovor, spodbudo in da jim to dosti pomeni. Če prideš do njih, jih srečaš, daš kakšno spodbudno besedo, malo povejo, kaj jih teži, pa jim je mogoče takoj lažje. Dele je bilo zelo veliko tega za kurjavo, za olje, pa za drva, pa elektriko, tega je zdaj bilo pa drugih malo manj. Je pa kar narašča, teh potrebe so. Na to je v pridigi opozoril tudi predsednik slovenske Karitas, mariborski nadškof metropolit Alojzij Cvikl. Spomnil je, da slovenska, nadškofijske in župnijske Karitas letos obeležujejo 35 let delovanja. Zato je vsem izrazil zahvalo. Spomnil je, da je poslanstvo Karitas stati ob človeku, ga poslušati in dvigniti. Večkrat nas morda napada virus pesimizma, da se nič ne da narediti, da bi spremenili stanje, v katerem smo se znašli. Naša prednost je, da smo ena velika družina. V takem domačem in bratskem občestvu nam Sveti Duh navdihuje nove misli in nove odgovore za probleme, ki jih čas rojeva.
Je dejal nadškof in še dodal, da dejavna ljubezen išče najšibkejše. Vesel sem, da Karitas, tako slovenska kot škofijske, skupaj s župnijskimi, širite poti karitativnosti in iščete odgovore na nove obraze revščine. Vabim vas, da ne izgubite poguma pred naraščajočim številom revnih in pred novimi oblikami revščine. Je dejal nadškof Alojzij Cvikl, ki sta se mu pri oltarju poleg duhovnikov pridružila tudi upokojeni celjski škof Stanislav Lipovšek in aktualni celjski škof Maksimilijan Matjaž. Ta je spomnil tudi na blaženega Antona Martina Slomška, čigar rojstni dan obhajamo prav danes. Hvala Slomšku za njegovo pomoč, za njegovo priprošnjo, za njegov navdih. Naj nam pomaga, da bomo lahko tej službi življenja služili še naprej, da bo še naprej v nas raslo zaupanje, vira in pogum, da bomo zmogli svojo vero izpričevati tudi v dejanjih. Ob sklepu svete maše je zbrane v cerkvi svetega Martina na Ponikvi nagovoril tudi generalni tajnik Slovenske Karitas Peter Tomažič. Letošnje leto na srečo ni bilo nobenih neurij nobenih velikih poplav. Zgodilo pa se nam je eno veliko neurje, in sicer odločati smo se mogli o prekinitvi življenja, odločati o tem, da bi to postala normalnost. Hvala Bogu, ta prvi val je obranjen, žal pa nas čakajo naslednji, verjetno še veliko večji valovi. Ob tem spomnimo, da lahko v dobrodelni akciji za družine v stiski z naslovom Klic dobrote prispevate sredstva še do konca decembra. Za več informacij se lahko obrnete na telefonsko številko 01 359 60 ali na spletno stran karitas.si. To je bilo tudi vse v tokratni oddaji, ki sem jo pripravila Petra Stopar. Želim vam blagoslovljeno prvo adventno nedeljo in mirne priprave na bližajoči se praznik Jezusovega rojstva. Oddaja vam je na voljo tudi med podcasti in v našem audio arhivu. Obiščite radio.ognisce.si.